ob koncu desetdnevne vojne v Sloveniji sta dala življenje, miro in zvone. Dve mladi življenji, ki sta imela še vse načrte pred seboj. Toda Gospod nam odmerja ure in čas našega življenja, zato je prav, da smo Bogu hvaležni za vsak dan, za vsak trenutek. Jezus sam pravi, dovolj je dnevu njegova lastna teža, da bi mogli vsak dan odgovorno in z ljubeznjo služiti bližnjim. Človek vsak si želi, da bi si ustvaril dom. Kaj vse človek stori in mora storiti za svojo družinico. Tako kakor ptica, ki splete gnezdo za svoje mladičke. Ako odrastejo, zapustijo gnezdo. Tako smo tudi mi. Toliko si prizadevamo, da bi si uredili dom in brž ko ga nekako uredimo, je že pred nami čas, ko moramo zapustiti to gnezdo. Ampak Evangelij nam govori, ne, da bi tragično gledali na ta svet, ampak to je Božje stvarstvo, v katerem zorimo za večno življenje. Zato pravi apostol Pavel v pismu Kološan Korinčanom, naš večni dom je v nebesih. Odkoder pričakujemo Gospoda. Vemo, da imamo Božjo zgradbo v nebesih, hišo, ki ni narejena z rokami. Bog nam je že pripravil večni dom. Zanimiva misel je, ko pravi, vsaka domovina je tujina. Tukaj nismo doma, smo samo za nekaj časa. Pa se preselimo na zemeljske obli, kamorkoli. Če želimo biti kot doma, je povsod tujina, ker naš večni dom je pri Bogu. In vsaka tujina je naša domovina. Ker vsake tujina vsaki tujini, na vsakem kraju zemeljske oble, zorimo za večno domovino. In da to zmoremo na tej poti, nam Jezus daje ustavo Evangelija. Ustava Evangelija pa so blagri, ki smo jih pravkar slišali, ko bi z njih zajemali moč in pomoč za svoje vsakdane življenje, bi bili bolj orientirani na bližnjega in tudi v večnost. In v teh blagrih Jezus čudovito govori. Ne tako, kakor nam govori svet. To in to stori, to in to kupi, to si privošči, pa bo zadovoljen. In trajno iščemo srečo in smo nezadovoljni. Dokler ne bomo prišli v tisto domovino, katero nam Bog pripravlja. Blagor ubogim v duhu, blagor krotkim, blagor žalostnim, blagor lačnim in žejnim pravice, blagor usmiljenim, blagor čistim v srcu, blagor miroljubnim, blagor njim, ki so zaradi pravice preganjani. Kdo od zemeljskih oblastnikov upa povedati take blagre. Danes je treba človeku obljubljati, da bo lepši, da bo boljše. In ljudje potem več ne verjame. So razočarani. Zato je Evangelij prava pot v to. In prav tam, ko se človek izmika, prav tam nas Bog pripravlja za večno slavo in srečo. Celo to pravi, blagor vam, kadar vas bodo
заради мене засрамовали. Danas je na zemljsku, u svetu toliko preganjanja Jezusa i njegovih učencev, pa vendar prav tam cerkev najbolj blesti in cvete. To pravi, in bodo vse hudo zavr vas lažnivi govorili, samo da bodo govorili lažnivo, brati in sestre. In takrat se veselite in radujte. Zakaj veliko je vaše plačilo v nebesih. Vse smo delali vse življenje, mnogi od nas smo že v penziji. In kdo je zadovoljen s takšno pokojnino, ki jo ima? To ni tisto plačilo, ki ga pričakujemo ali ki ga Jezus obljublja. Jezus obljublja večno plačilo za zvestobo njemu. In prav današnje srečanje naj nas spodbudi, da bi vzpostavili globni odnos, osebni odnos z Jezusom Kristusom, našim odrešenikom, ki je prava pot, resnica in življenje. In tako bomo mogli tudi vzpostaviti pravi, lep odnos do svojih bližnjih, s katerimi skupaj živimo, in kamor nas je postavil Bog. Naj bo vsak dan v naši zavesti, da je darovan od Boga, da naredimo nekaj lepega za Boga in za bližnega, in to bo tudi izpolnjevalo naše srce in bomo srečni in zadovoljni kljub vsemu, kar nas doleti v življenju. Kajti brez Gospoda, brez Boga niti las z glave ne pade. Kajti On ve za vsakega od nas. Zato prosimo za poglobitev naše vere. Amen. V skupnih prošnjah ne molimo samo zase, ampak tudi za potrebe cerkve in naše domovine. Prosimo te za svetega očeta Frančiška, da bi s tvojo pomočjo še naprej modro vodil sveto cerkev. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te za škofe, duhovnike, redovnike in redovnice, da bi bili dobri oznanjevalci tvojega nauka. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te za naše državne voditelje, da bi delovali povezovalno in v dobrobit vseh državljanov. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te za našo domovino, da bi v njej vladal mir, pravičnost in blaginja. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te za vse pokojne, ki so svoje življenje darovali za domovino, predvsem pa za Zvonata in Miroslava. Daj, da bi pri tebi uživala večno ljubezen. Prosimo te za vse, ki so v času osamosvajanja Slovenije izgubili svoje najdražje. Daj jim tolažbe in notranjega miru. Prosimo te za vse, ki so zaradi ljubezni do domovine po krivici preganjani. Prosimo te za vse. Dobri Bog, vse te prošnje, ki smo jih izročili tebi, spremi pa tudi tiste, ki jih nosimo v svojem srcu, da bomo globoko dojemali, da si ti naš sopotnik, tisti, ki nas stalno spremljaš in skrbi za nas. Zato se ti zahvaljujemo po Kristusu našem Gospodu. Amen. Thank you.
molimo, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme mojo in vašo daritev. Dobri Bog, posveti te darove in tudi nas prejmi v duhovno daritev, da bomo vsem ljudem prinašali tvojo ljubezen po Kristusu našem Gospodu.